V torek, ko smo prišli popoldan dol, ni več snežilo, je pa začelo snežiti v noči iz srede na četrtek, ampak ni bilo take hude intenzitete, teda, da se ni toliko grozno poznalo. Ampak še v glavnem je snežilo pa po hribovju, gor, po severnem delu Črne gore, se pravi Durmitor proti Bjelasici, se pravi od Žabljaka, od Pluž do Andrijevice. To so v bistvu precej visoki hribi, malo so nas teple vremenske razmere, malo se precej močni vetrovi občasno, pa velike višine, veliko snega in tako naprej. Mi smo naredili okrog 15 ur na leta dol z dvema posadkama, približno 70 prevozov oseb, 3 tone. Igor, okrog 3 tone hrane, dve akcije z vitlo. Teda bi mi osebno smo zadovoljni, ker smo naredili, bom rekel, naredili smo vse naloge, kar so nam jih dali. Razen včeraj je ena morala odpasti, ker je zaradi premočnega vetra. Samo po sebi pa mogoče pove, da nas je pričakal obrambni minister črnogorski, od nas je pa poslovil načelnik generalštaba oziroma komandant črnogorske vojske. Teda, mislim, da so bili tudi oni veseli. Teda. Je to po moje večji pokazatelj tega dela. Opravili ste tudi zahtevno reševanje, reševali ste dojenčka. Ja, tisto sam prevoz ni bil tako zahteven, koliko je bil prijeten, da smo lahko to naredili. Dober občutek? Zelo, zelo. Mislim, da je bilo zelo koristno, da smo bili dol in da so bili tudi Črnogorci zelo veseli, zelo gostoljubni, prijazni in po njihovih odzivih smo dobili občutek, da smo nekaj dali od sebe. Vse je potekalo gladko, brez zapletov. Naloge so bile tudi dost zahtevne, tako da z njihovo tehniko niso bile izvedljive, tako da mislim, da smo naredili tist, kar znamo. Takoj so vedeli, da so prišli Slovenci po značkah, če bi mogel vso rakijo popiti, ki sem jo ponujal, bi jetra dol ostala, verjemte mi. Na upravo oziroma na minister smo prijeli zaprosilo za pomoč v Črni gori, ker je situacija bila očitno zelo huda. Poskušali smo čim prej odreagirati na to zaprosilo in zdelo se nam je smotrno, da pomagamo. Poslali smo ekipo gorskih reševalcev in seveda helikopter Slovenske vojske, ki je očitno zdaj vidimo v vrnitvi izredno uspešno upravo svojo nalogo. Najprej so bili zelo zadovoljni, da smo se na zaprosilo odzvali. Slišali smo zdaj od pilotov oziroma od članov posadke in od gorskih reševalcev, da jih je pričakal sam minister za obrambo Črne gore, tako da je bil odziv izredno dober. Tudi mi smo zelo dobri, pred kratkim smo podpisali dvostranski sporazum na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami s Črno goro in seveda je tudi to posredovanje na njihovo zaprosilo nekako potekalo v tem okviru.